Veliki športni dogodki ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših tekem z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, ko to sami želijo. T2 TV, časovni zamik s slikami in top dogodki za hiter ogled zanimivih športnih trenutkov. Tukaj je izjemni modri fon septembra, ki v prvo 5G omrežje prinaša Apple iPhone 12 ali iPhone 12 mini po modri ceni. Izberite svojega in ga zavarujte kar prek spleta. Ustvarjaj prihodnost. Telekom Slovenije. Veliki športni dogodki ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših tekem z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, ko to sami želijo. T2 TV, časovni zamik s slikami in top dogodki za hiter ogled zanimivih športnih trenutkov. Hokej gledam na Hokej TV. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokeja na ledu, lep dober večer, dobrodošli iz ledene dvorane na Bledu, kjer je pred nami finale slovenskega hokejskega pokala za sezono 2021-2022. V finalu po pričakovanjih večna tekmeca Sija Kron Jesenice v rdečih in pa slovenske železnice Olimpija v belih dresih. Tako eni kot drugi so se suvereno prebili do tega finalnega obračuna. Olimpija je v četrtfinalu najprej premagala Triglav iz Kranja 6-3, včeraj v polfinalu pa še mlajšo jeseniško ekipo Hidrije Jesenice z 10-0. Železari so v sredo že v četrtfinalu igrali proti domači ekipi Bleda, zmagali 16-1, včeraj pa premagali v polfinalu še ekipo Slavija Junior 7-0.
Sija Kron Jesenice tudi branijo lovoriko z lanske sezone, ko so že v polfinalu premagali večne tekmece v Tivoliju po izvajanju kazenskih strelov. Takrat potem finale med Jesenicami in Bledom, ki ga je jeseniška zasedba zanesljivo dobila. Pred novo sezono številne spremembe, kot verjetno veste, tako na eni kot na drugi strani. Glavna sprememba je seveda ta, da se Olimpija seli v višje regionalno tekmovanje, v bistvu v najmočnejše tekmovanje v tem koncu Evrope, v tako imenovano Ligo Bet at Home, predhod, katere predhodnica je Liga Ebal, v kateri sta oba slovenska kluba nekoč že igrala. Za ta račun se, oziroma s tem namenom se je Olimpija pred sezono seveda izdatno okrepila. Glavna okrepitev je prvi glavni trener Mitja Šivic, ki je prišel z Jesenic, samo pripeljal tudi pomočnika Anžeta Ulčera in Toma Cvetkoviča in še nekaj igralcev. Preden pa vse skupaj do konca razložimo pa himna Republike Slovenije. Sedaj pa k nadaljnim dejstvom, torej z Jesenic v Ljubljano so prestopili Žan Us, vratar in pa štiri napadalci, Jaka Šturm, Jaka Sodja, Blaž Tomaževič in Žan Jezovšek. Iz Poljske sta se v Ljubljano vrnila Luka Kalan in Gregor Koblar. Olimpija se je ukrepila s štirimi novimi tujimi hokejisti. Danes bomo prvič na delu videli kanadskega branilca Sebastiana Piša, ki je bil odsoten na prejšnjih dveh tekmah tega slovenskega pokala zaradi zdravstvenih težav. V ekipo se je danes vrnil tudi že lanskoletni finski vratar Paavo Helsi, ampak v vratih bo tekmo kljub temu začel Žan Us. Jeseničani igrajo enaki zasedbi kot na obeh dosedanjih tekmah na tem turnirju za slovenski hokejski pokal. Tekma se je med tem že začela, nocojšnja tekma pa je dejansko prvi pravi test tako za zelene kot za rdeče v novi sezoni 2021-2022. Pripravljalne tekme so pač eno prave prvenstvene tekme, kot je nocojšnja, pa čisto nekaj drugega. Z vsem spoštovanjem do ostalih slovenskih tekmecev, vendarle nobeden od nasprotnikov v četrtfinalu in polfinalu pač ni bil kos Olimpiji in Jesenica, ni bil enakovreden nasprotnik, tako da nocojšnja tekma bo dejansko že malce bolj nakazala, v kakšno smer se giblje letošnja sezona, tako na eni kot na drugi strani. Malce manj bo večnih derbijev, kot smo bili navajeni v zadnjih sezonah, zaradi tega, ker boste pač ekipi igrali v različnih regionalnih tekmovanjih, se boste pa med sabo pomerili v okviru tekem državnega prvenstva in pa seveda vsi skupaj potem na koncu pričakujemo spomladi tudi zopet večni obračun v velikem finalu za naslov državnega prvaka. Ampak nocoj se bomo posvetili velikemu finalu za slovenski hokejski pokal. Jeseničani so bili v napadu brez zaključnega strela. Na ledu je njihova druga napadalna trojka Luka Ulamec, Sašo Rajsar in Erik Svetina z branilcema Davidom Plankom in Nejcem Brusem. Tudi v nasprotno smer z Ljubljane proti Jesenicam je prestopilo nekaj hokejistov in sicer že omenjena Luka Ulamec in Nejc Brus, pa tudi Andraž Zibelnik. Številko štiri branilec, novi branilec v jeseniški zasedbi. Medtem obramba novega švedskega vratarja na Jesenicah, to je Oskar Freberg. V tem zadnjem napadu Olimpije je dvakrat posredoval, še enkrat prejšnji poskus Wade Murphyja, novega kanadskega napadalca v vrstah Olimpije. Kasno je pa potem še ena obramba Oskarja Freberga. Zaenkrat še težko ocenimo, kakšna je kakovost tega švedskega vratarja, ki je okrepil jeseniško ekipo pred letošnjo sezono. Seveda pa so na Jesenicah po odhodu Mitje Šivica v Ljubljano morali poiskati tudi rešitev, kar se tiče glavnega mesta glavnega trenerja. Vrnil se je na Jesenice
še s svojim tretjim mandatom na klopi železarjev. Nik Zupančič, tudi nekdani slovenski selektor. Nik Zupančič je dvakrat že vodil Jeseničane v Alpski hokejski ligi tudi in v slovenskem državnem prvenstvu dvakrat osvojil naslov državnega prvaka na zadnje leta 2017. Olimpija je zopet pretila na vrata Oskarja Freberga, sicer brez pravega zaključnega strela. Sedaj pa pri ploščici Andraž Zibelnik. Andraž Zibelnik in Gregor Žežel. Gregor Žežel je bil dovolj agresiven, da je povzročil težave lanskoletnemu soigravcu. V boju ob ogradi sedaj Blaž Tomaževič. Potem pa Miha Karmel, no tudi nova jeseniška okrepitev, prišel z mlajše jeseniške ekipe Hidre Jesenice, pa Jaša Jenko, ki je prišel z Triglava iz Kranja. Skupaj z Ahmetom Jakupovičem ta dva napadalca sestavljata četrto jeseniško napadalno trojko. Kar se tiče Jeseničanov na tem turnirju, zaradi poškodbe manjka napadalec Gašpar Sršen, sicer pa so železarji v popolni zasedbi. Kar se tiče Ljubljančanov, danes sta se, kot smo že omenili, v ekipo vrnila oziroma v ekipi priključila prej poškodovana Sebastian Piši in Pavo Helse, manjkajo pa še vedno Luka Kalan, Anže Ropret in pa Nik Simšič. Kar oster tempo na začetku te tekme, zaenkrat še brez pravih priložnosti, tako na eni kot na drugi strani, mogoče pa malce več pritiska strani Olimpije. Ob tem prehodu Erika Panceta v napadalno tretjino prepovedan položaj. Sodniški met bo v neutralni tretjini. Danes spremljamo bratski obračun na tem derbiju. Erik Pance v jeseniškem dresu se bori proti svojemu bratu Žigi Pancetu, kapetanu Olimpije. Novi kapetan Sija Kron Jesenic po upokojitvi oziroma potem, ko je Andrej Tavžal odšel v KAC iz Celovca in ko se je upokojil Andrej Hebar, je Gašpar Glavič. Morda sedaj priložnost za železarje, Erik Pance proti Nejcu Brusu, njegov strel je bil blokiran. Ponovno Nejc Brus proti vratom, plošica se je ustavila tam pri Wade Murphyju. Jesper Vikile je podajal sredino proti svojemu rojaku Etu Elu, brez zaključnega strela za Jeseničane. Danes se bo tudi pokazala realna vrednost obeh finskih napadalcev, ki sta ukrepila železarje pred novo sezono. Če niste bili z nami v prejšnjih prenosih, skupaj sta igrala že v zadnjih sezonah, nazadnje na Poljskem pri ekipi Sanoka. Tam jo je spoznal tudi Nik Zupančič, ki je bil trener v najmočnejši poljski ligi, sicer v Osječimu in sigurno je odigral pomembno vlogo pri prestopu teh dveh Fincev na Jesenice. Med tem je prišlo do udarca enega izmed jeseniških igralcev, mislim, da je to Timotej Kočar, brez sodniškega piska. Poglejmo pa še enkrat, kaj se je pravzaprav zgodilo. Ne, to je Sašo Rajsar, takole na led s tolesom. Bil je to Miha Logar, po mnenju sodnikov. Nismo še omenili, se upravičujem, kdo so sodniki in nocojšnje tekme. Glavna sodnika sta Miha Bajt in Aleš Fajdiga, linijska sodnika pa Jaka Črtanc in pa Matej Arlič. Torej, po mnenju obeh glavnih sodnikov, na led, ki smo ga videli, ni bil na led zakazan, kljub temu, da je Sašo Rajsar jo kar močno skupil, kot ste videli na vaših zaslonih. Se mu je vlila tudi kri. Morda naknadno sedaj kakšna kazen za Miho Logarja, glede na posledice tega naleta. Mogoče res strogo po hokejskih predpisih čist nalet, vendar če gre za nevarno igro, bi morda sodnika lahko dosodila tudi kazen v takšnem primeru. Mogoče bomo videli ta nalet še enkrat v ponovljenem posnetku, da bi malce bolje ocenili, kaj se je pravzaprav dogajalo. Poglejmo še enkrat, takole Sašo Rajsar. Sašo Rajsar in nalet Mihe Logarja. Malce nepazljiv je bil tukaj, roko na srce, Sašo Rajsar. Načeloma to ni nalet za prekršek, ampak glede na to, da se je Sašo Rajsar je ulila kri, bi bilo mogoče smotrno tudi izključiti Mihe Logarja, ker je bil tudi on pač premalo pazljiv pri tem srečanju. Očitno sicer ne bo nobene izključitve, oziroma je izključitev, se upravičujem, sedaj ko sem gledal ponovljen posnetek na televizijskem zaslonu, sem
zgrešil, da je Miha Logar prejel 5-minutno kazen za tale nalet. Miha Logar je odšel tudi na kazensko klop, torej Jeseničani bodo imeli prednost igralca več in to kar 5 minut, če je podatek na semaforju v ledeni dvorani na Bledu točen. Sicer ponavadi kazen 5 minut pomeni tudi avtomatsko kazen igre in ja, seveda gre drsa tudi Miha Logar na drugo stran in v garderobo. Tako je. 5 minut plus kazen igre zaradi udarca, zaradi naleta v glavo. Hitro je zaključil Miha Logar, tudi nekdanji jeseniški branilec z nocojšnjo tekmo. Malce tudi nesrečen slučaj, moramo to pošteno priznati. Jeseničani bodo torej sedaj kar 5 minut napadali z igralcem več. Tudi če zadanejo vmes, se hokejist, ki je zamenjal Miha Logarja na kazenski klopi, ne bo vrnil na led. Torej v vsakem primeru bo Olimpija igrala z največ 4 hokejisti v naslednjih 5 minutah. Poglejmo še enkrat tale zadnji nalet. Dejansko pa je šlo za nalet v glavo, torej sodniki pa so se naknadno odločili za izključitev. Tudi kot posledica krvavljenja z obraza Saša Rajsarja. Upajmo samo, da bo z izkušenim jeseniškim napadalcem vse v redu, da bo lahko naprej nadaljeval tekmo. Sedaj pa prva jeseniška posadka za igro z igralcem več že pripravljena. Jesper Vikelj v sodniškem metu, pa Jaša Jenko, ki bo stal pred vrati Žana Usa. Edini pravi branilec Aljoša Crnović, potem pa še Erik Pance in Etu Elo. Jaka Sodja s ploščico na drugo stran. Ljubljančani so torej tako igro predselili z igralcem manj v obrambno tretjino jeseničanov. Jaka Sodja je sicer že poznam potem, da je eden izmed boljših slovenskih hokejistov ob igri z igralcem manj. Tudi zaradi tega si je prislužil pogodbo z Olimpijo za letošnjo sezono. Crnović proti Elu. Še enkrat Aljoša Crnović, pa Erik Pance. Erik Pance za 1-0. Kakšen zadetek Erika Panceta. Erik je seveda znan po tovrstnih strelih. Erik Pance je, spomnimo se, bil tudi igralec sezone v Alpski hokejski ligi v prvi sezoni tega tekmovanja 2016-2017. V zadnji sezoni je igral v romunsko-mađarski ligi Erste Liga za romunsko ekipo Gergije. Pred to sezono pa se je vrnil na Jesenice in sedaj ste videli s tole kamero iza vrat, kako natančno je meril. Nerešljivo oziroma neobranljivo za Žana Usa. Jeseničani torej vodijo v 5 minuti, sedaj sicer teče že 6 minuta tekme. Torej bratski dvoboj se je začel prid mlajšega Erika Panceta. Jeseničani sedaj še naprej igrajo, kot sem povedal, z igralcem več, še približno 3 minute in 45 sekund bodo imeli igralca več, sedaj pa je prišlo do prepovedanega položaja. Eden izmed Jeseničanov je ob prehodu Erika Svetine že bil v napadalni tretjini, tako imenovani offside, sodniški met v srednji tretjini bo to. Zopet prva jeseniška posadka za igro z igralcem več, z obema fincema. Strelcem Erikom Pancetom. Jaša Jenko je še na ledu in pa kot edini branilec reprezentant Aljoša Crnović, ki je sedaj pri ploščici. Vikele jo je prepustil Pancetu, Panceja sedaj prepušča Crnoviću. Crnović proti Vikeleju. Etu Elo v sredino, kjer je bil Jaša Jenko, pak je potem prišel do Erika Panceta. Spretno Erik Pance prepustil ploščico Vikeleju, potem pa lepa poskus lepe podaje Etu Ela, vendar pak ni prišel do Jaše Jenka. Z nogo sedaj odbija Miha Štebih pred vrati Žana Usa. Ploščica vendarle
v posesti Ljubljančanov. Umešal se je Etuelo pred Guillaumom Leclercom, občasnim francoskim reprezentantom novo okrepitve Olimpije pred to sezono. Leclerc je pred leti osvojil naslov francoskega prvaka z Grenoblom, bolj natančno leta 2019. Bil pa je tudi zanimivo študentski prvak v Združenih državah Amerike, še pred tem seveda. Igral je tudi na turnirju Premagajmo COVID meseca maja v Tivoliju za francosko reprezentanco seveda. Ni pa ga bilo v olimpijskih kvalifikacijah pred tednom dni. Sašo Rajser je na ledu, torej Sašom Rajserem bo očitno vse v najlepšem redu. Nekaj krvi je izgubil, ampak hokejisti so znani kot pošteni borci in nepopustljivi, neuničljivi. In Sašo Rajser bo nadaljeval s tole tekmo in zdaj že igral Big Dizzy igralcem več, ki jo je sam izsilil. Zopet so Jeseničani napačno prečkali modro črto ob prehodu v napadalno tretjino. David Planko, Erik Svetina, Sašo Rajsar. Zopet Erik Svetina. Rajsar v napadalni tretjini podal je nazaj proti Brusu. Brus pa ni prišel do zaključnega strela. Njegov stric Miha Brus je pred novo sezono prevzel mesto pomočnika trenerja na Jesenicah. Miha Brus seveda nekdani kapetan Sija Kroni Jesenic. Pred začetkom lanske sezone je zaključil svojo igralsko kariero, pred začetkom nove pa torej prevzel novo vlogo, novo funkcijo v jeseniškem klubu. Crnovič. Lep prodor Crnoviča, potem pa mu je zmanjkalo tal pod nogami, brez prekrčka seveda. Jeseničani pa so zadržali posest. Elo, Jenko. Potem Vikile. Sedaj v tej postavitvi ni Erika Panceta, namesto njega na ledu kapetan Jesenic Gašpor Glavič. Nisem opazil, če je morda prišlo do kakšne poškodbe strelca edinega gola za enkrat. Zadnja minuta za kaznovanega Logarja teče. Na kazanski klopi je sicer nekdo izmed njegovih soigralcev, namreč Miha Logar je z nocojšnjo tekmo že zaključil. Crnovič in Svetina. Je Olimpija se je po tistem golu Erika Panceta dobro branila v nadaljevanju igre z igralcem manj. Dejansko Jeseničani niso imeli več nobene priložnosti, sicer imajo še slabe pol minute časa, da ponovno ogrozijo vrata Žana Usa. Ampak igra jim nekako ne steče več. Ulamec. Jona Erving, finski branilec v vrstah slovenskih železnic Olimpije. David Planko. Pod pritiskom Jake Sodje ima David Planko kar nekaj težav, potem pa je s pomočjo svojih soigralcev vendarle popeljal ploščico na drugo stran. Olimpija pa je med tem že v popolni postavi. Torej Jeseničani so v petih minutah z igralcem več zabili en gol. Nov prodor Wade Murphy je brez zaključnega strela, dobro je posredovala jeseniška obramba, Jeseničani pa so sedaj ploščico poslali neposredno prek celotnega igrišča, zato se igra sili nazaj pred vrata Oskarja Fröberga. 10 minut in 17 je ostalo do konca uvodne tretjine prvega večnega hokejskega derbija v sezoni 2021-2022. Derbija, ki prinaša odločitev v tekmovanju za slovenski hokejski pokal. Erik Pance med tem odhaja v garderobo. Očitno ima nekaj težav z opremo. Ni videti, da bi bil poškodovan. Bomo pozorni v nadaljevanju te tekme. Kdaj se bo Erik zopet vrnil na jeseniško rezervno klop in pa tudi potem tudi na led. Nik Širovnik. Takole ploščico poslal neutralno tretjino. Miha Zajc, Erik oziroma Žiga Pance sedaj v tem primeru za Olimpijo. Magovec je poslal ploščico v napadalno tretjino. Na levem krilu Miha Zajc. Spremlja ga Andraž Zibelnik. Pa potem Jaša Jenko. Tudi spremlja Zajca. Pa sedaj strel Kristjana Čepona. Lahko delo za Oskarja Fröberga.
Oskar Fröberg in na eni strani, se pravi na jeseniški strani, ter Wade Murphy in pa Tine Klofuter na strani Olimpije so bili soigravci pred dvema sezonama na Norveškem pri ekipi Narvika v najmočnejši norveški ligi. Sicer zelo kratek čas namreč sredi sezone se je Fröberg preselil takrat v to norveško ekipo. Lani pa sta bila potem soigravca samo še Tine Klofuter in Oskar Fröberg. Namreč Wade Murphy je prestopil k drugemu norveškemu prvoligašu in sicer v Vålerenga. Štebih, obramba Fröberga. Vikile. Klofuter proti Čimžarju. Potem pa je Zošek sodja in to bo dvominutna kazen za Nejca Stojana. Nejc Stojan in Jaka sodja, ki sta imela sedaj bližnje srečanje, sta dolgoletna soigravca, oziroma bila dolgoletna soigravca vse do konca lanske sezone in pred začetkom te sezone, tako da tale štart Nejca Stojana v nikakršnem primeru ni bil z namenom, da bi poškodoval, lahko rečemo, kar svojega prijatelja še v mladinskih časih in v kadetskih časih sta igrala skupaj na Jesenicah in potem tudi zadnjih nekaj sezon v članski ekipi Jesenic. Skupaj sta dvakrat osvojila naslov slovenskega prvaka. Olimpija pa ima sedaj priložnost, da pride do izenačenja ob igri z igralcem več. Na ledu tudi Sebastian Piš, kanadski branilec, ki je najbolj znan prav potem, da je izjemno ofenziven branilec. S Bolcanom je leta 2014 osvojil naslov prvaka v Ligi Ebel. Trikrat pa je bil v tem tekmovanju tudi najučinkovitejši med vsemi branilci. Na zadnje je igral lani pri Lincu. Prva priložnost že za Olimpijo v igri z igralcem več. Na koncu je Oskar Fröberg pokril ploščico. Takole pa je poskušal Wade Murphy, kot smo videli v ponovljenem posnetku. Wade Murphy je bil izbran tudi na naboru za Ligo NHL strani ekipe Nashville Predators. Leta 2013 vendar nikoli ni prišel blizu dejanskemu nastopu v najmočnejši hokejski ligi na svetu. Murphy sedaj s poskusom novega strela neposrečeno, vendar Ljubljančani ohranjajo posest. Mušič, Pance, Piš, zadev je Kočarja v bloku, Murphy, Guillaume Leclerc, ponovno Piš, Murphy, oziroma to je sedaj Pance, Piš, podajo se, daj Piš proti Murphyju, ni se šlo s to podajo, potem pa je David Planko pak poslal na drugo strani igrišča priložnost, da Jeseničani na led pošljajo sveže moči. Ljubljančani so samo delno opravili za enkrat letečo menjavo, vendar mislim, da bodo kljub vsemu zamenjali celotno peterico. Sedaj je na ledu ostal samo še Sebastian Piš, ki je takole podal proti svojim soigralcem, bolj natančno proti Tomaževiču, potem tudi sam odšel na letečo menjavo na branilskem položaju. Sedaj Jona Irving. Priložnost je bila to za Olimpijo, za Tomaževiča, vendar z izjemno obrambo z nogo se je izkazal Oskar Fröberg. Najlepša priložnost za Olimpijo v dosedanjem teku tekme je bila to. Nadaljuje se akcija Ljubljančanov z igralcem več. Čimžar prek vrat. Predvsej razburjenja že v tej prvi tretjini, v prvih 13 minutah tega derbija. Zaenkrat pa v vodstvu Jeseničani z golom Erika Panceta. Ob igri z igralcem več. Olimpija pa bo z igralcem več igrala še naslednjih 20 sekund. Žanje Zovšek pelje ploščico v napad. Zaustavil pa ga je Gašper Glavič. Glavič pošilja pak vse do Žana Usa. Tine Klofuter podaja na drugo modro črto proti Jezovšku. Odkril se je Jaka Šturm, vendar dobro ga je pokril Patrik Rajsar. Žiga Urukalo sedaj neprav posrečena poteza Urukala. Na led pa se vrača Nejc Stojan. Ljubljančani torej niso izkoristili številčne premoči. Še en poskus, sicer Ljubljančanov Jeseničani se zaenkrat še niso dokončno otresli pritiska Olimpije. Jaka Šturm. Marsikaj se tam dogaja pred vrati Fröberga, brez sodniškega piska, brez prekinitve, igra se nadaljuje.
Urukalo proti Stojanu, potem pa Luka Ulamec in sedaj lahko rečemo, da so se Jeseničani dokončno tresli pritiska, ki je nastal potem, ko so Ljubljančani napadali z igralcem več. Guillaume Leclerc zopet prenaša igro v napadalno tretjino Olimpije. Planko potem proti Vikileju. Jesper Vikile, prepoznate ga kaj hitro z njegovo plavolaso pričesko. Nosi številko 99, ki je na nek način sveta v hokejskem svetu. Vse vemo, zakaj najboljši vseh časov jo je nosil in v najmočnejši ligi na svetu je ta številka zamrznjena. Prav pri vseh klubih na Evropi to ne velja in Jesper Vikile vendarle nosi številko velikega Wayna Gretzkija. Nets Bruce. Pa potem Wade Murphy ponovno Nets Bruce. Nets Bruce kot branilec se sedaj popelje Veseničane v napad. Samo poslaje potem ploščico za vrata Žana Usa, odšel na letečo menjavo. Hitre menjave tako na eni kot na drugi strani. Hiter tempo spremljamo tukaj v ledeni dvorani na Bledu. Sedaj pa prekinitev. Igra se bo nadaljevala pred vrati Žana Usa zaradi prepovedanega dolgega strela. Ja, Jesper Vikile, ko smo omenili, nosi številko, ki jo nosi v največji med največjimi, njegov rojak Eto Elo, pa prav tako znamenito številko 66, ki jo je nosil še eden izmed najboljših vseh časov, Mario Lemieux. Nik Širovnik, njegov strel je bil blokiran s palico Žige Panceta, Luka Ulamec. Pa potem Erik Svetina z Bekendom na mestu Žanus. Nov sodniški met bo pred vrati Olimpije. 4 minute in 54 je samo še ostalo do konca uvodne tretjine tega derbija. Hitro teče ura, ko spremljamo tako hitro igro z obeh strani. Jeseničani zaenkrat vodijo, v polju pa je morda boljša vendarle Olimpija, ampak Jeseničani so izkoristili svojo številčno premoč, Olimpija pač ne. Tine Klofutar takole po zraku pošilja ploščico na drugo strani igrišča. Blaž Tomaževič je bil hitrejši od Gašporja Glaviča. Kapetan Jesenic se sicer ne da. Žan je Zovšek potem pri ploščici. Njegov strel se da je prav Glavič blokiral, pa je Zovšek prišel nazaj do posesti. Tomaževič in Zibelnik. Zibelnik igra v branilskem paru skupaj z Luko Ščapom. Dva Ljubljančana torej skupaj v branilskem paru pri slovenskih pokalnih, aktualnih pokalnih prvakih in aktualnih državnih prvakih. Padel je Gašpor Glavič brez nove izključitve, po mnenju obeh glavnih sodnikov. Us prepušča ploščico Štebihu, Štebihu je prepustil Pišu. Med vsemi tujimi okrepitvami pri Olimpiji je prav Piš najstarejši. Pance, Žiga Pance to, še vedno Žiga Pance preigrava, ni prišel do zaključnega strela, izsilil pa je izključitev. Potem sicer akcija Olimpije še traja, obramba Freberga na koncu pa se je odločila, oglasila piščalka Mihe Bajta. Dvominutna kazen na jeseniški strani, Žiga Urukalo mora na kazensko klop zaradi zadrževanja s palico. Žiga Pance je izsilil tole izključitev, poglejmo še enkrat njegovo zadnjo akcijo. Urukalo ni preostalo kaj dosti drugega kot to, kar je storil. Morda je s tem tudi preprečil zadetek v mreži svoje ekipe, ampak njegovi soigralci bodo sedaj trpeli v zaključku prve tretjine. Piš, Leclerc, preigrava Leclerc, ni mu uspelo mimo Timoteja Kočarja. Stojan, oziroma to ni bil Timotej Kočar pred tem, pač pa je to Elo. Stojan je želel podati prav proti Elu, pa se je vmešal Aleš Mušič. Ponovno Stojan pošilja ploščico na drugo strani igrišča. Že pred tem pa se je oglasila sodniška piščalka. Očitno znova prepovedan dolgi strel, tako da bo sodniški met pred vrati Žana Usa. Minuta in 40 je še do izteka kazni za Žiga Urukala. Druga jeseniška izključitev na nocojšnji tekmi. Na ljubljanski strani pa je s tekmo že zaključil Miha Logar, ki je dobil 5 minut plus kazen igre zaradi naleta v glavo.
Jeseničani so to izključitev kaznovali z golom Erika Panceta. Erika še vedno pogrešamo, nisem ga še opazil, da bi se vrnil nazaj na led. Morda ima kaj več težav z opremo. Po vsej verjetnosti težave z drsalkami, ker na rezervni klopi ne vidim tudi Jože Remerja. Sedaj pa priložnost za Olimpijo, obramba Freiberga po strelu Wade Murphyja. Nepozornost jeseniške obrambe, ampak hrbet jim je pokril svojim soigralcem namreč Oskar Freiberg. Poglejmo še enkrat zadnji prodor Wade Murphyja. Dobro se je postavil vratih Oskar Freiberg. Jože Remar, tehnični vodja, torej verjetno sedaj skrbi za opremo Erika Panceta. Čimžar, mimo vrat, tudi Čimžar. Potem imamo nekaj težav s plošico, Miha Zajc, ki je tudi nenatančno podal proti Joni Ervingu. Ponovno Jona Erving. Miha Zajc. Pa Blaž Tomaževič. Zaustavila sta skupnimi močmi Tomaževiča Nec Brusi in Sašo Rajsar. Ponovno Rajsar. Erving hitro vrača ploščico svojim soigralcem. Tomaževič zopet prodira v napadalno tretjino, podaje proti Sodju. Nec Brus pa je poslal ploščico ven iz jeseniške obramne tretjine. Gašper Glavič sedaj pritiska na branilce Olimpije. Oster nalet Glaviča nad Jono Ervingom brez kakršne koli kazni, seveda vse strogo po hokejskih predpisih. Potem pa so Ljubljančani storili napako pri leteči menjavi. To pomeni, da bo Olimpija sedaj tudi imela igralca manj na ledu. Naslednjih 26 sekund bodo moči na ledu izenačene s po štirimi igralci v polju, potem pa bodo Jeseničani zaključili prvo tretjino te tekme z igralcem več. Napačna menjava, to je vsekakor napaka, kakršne vsi treneri ne želijo. Koga je sedaj Mitja Ševic poslal na kazensko klop, to mora biti nekdo izmed tistih, ki so bili v trenutku prekrška na ledu. Mislim, da je na kazenski klopi Miha Zajc, če sem videl prav. Torej, igra 4-4, naslednjih 26 sekund. Patrik Rajsar zavrati Žana Usa. Spremlja ga tudi Čimžar. Še naprej pri ploščici mlajši od bratov Rajsar. Potem pa mu je vendarle Aleksandar Magovac odvzel ploščico. Ta je sedaj podal proti Čimžarju. Čimžar vrača proti svojim branilcem, proti Sebastijanu Pišu. Vrnil pa se na led Žiga Urukalo. Jeseničani torej sedaj slabo minuto in pol z igralcem več. Nekaj težav tokrat za Freiberga. Ploščica je nerodno pred njim odskočila, ampak ni bilo dejansko resne nevarnosti za gol jeseniške ekipe. Zibelnik proti Elu. Elo proti Crnoviču. Sedaj so jeseničani vendarle izpopolnili svojo postavo za igro z igralcem več. Glavič, še vedno ni Erika Panceta, torej. Elo, Jenko, Glavič. Ponovno Jenko, vendar ni uspel zaustaviti te podaje. V teku že zadnja minuta v uvodni tretjini. Jeseničani igrajo z igralcem več. Vikile. Jesper Vikile. In pa Elo, strel z prve, mimo vrat. Ponovno Etu Elo, pa Jesper Vikile. Aljoša Crnovič, obramba Žana Usa. Potem pa nekaj vroče krvi, skočil je takoj v Jaša Jenka. Tine Klofutar, seveda branilci ne mudoma zaščitijo svojega vratarja v takšnih situacijah. To je v hokeju nekaj povsem običajnega. Ne verjamem, da bo zaradi tega zdaj prišlo do kakšnih novih izključitev. Poglejmo pa še enkrat takole strel od daleč in potem morda res nepotrebna poteza Jaša Enka. Sicer nič hujšega, ampak tako je odreagiral Tine Klofutar. Vse se je mirno razpletlo. Jeseničani nadaljujejo z igro z igralcem več, pol minute jim je ostalo. Druga postava sicer sedaj za tako imenovani power play.
Sašo Rajsar, Erik Svetina. David Planko, ponovno Svetina. Pa Bruce ni prišel do pravega strela, Nec Bruce. Je pa vsaj začasno še zadržal ploščico v posesti železarja, vrača pa se počasi na led izključeni hokejist Olimpije. Torej Jeseničani, podobno kot tudi prej Ljubljančani, niso izkoristili številčne premoči. Piš odbija Fruberg in iztekla se je prva tretjina te tekme, sedaj pa že takoj nekaj vroče krvi. Ob samem, ob zvoku sirene, gneča tam ob ogradi v obrambni tretjini železarjev. Wade Murphy je bil najprej tisti, ki je zagrabil enega izmed železarjev. Potem se je hitro maknil, ampak obračun se je nadaljeval, sicer nič hujšega. Bomo pa videli na začetku druge tretjine, če bodo sodniki morda koga izmed igralcev obeh ekip poslali za nekaj minut na hladno. Aleš Fajdiga in Miha Bajec se bosta sedaj posvetovala, ali bi koga na eni bodi si na drugi strani izključila. Točno bomo to izvedeli pred začetkom druge tretjine, torej po prvih 20 minutah vodijo Jeseničani na tem večnem derbi v finalu slovenskega hokejskega pokala z 1-0, strelec pa Erik Pance z igralcem več v 5 minuti. Podrobnejša statistika prve tretjine na vaših zaslonih. V miru si boste lahko med odmorom ogledali vse tisto najbolj zanimivo, kar se je dogajalo v prvi tretjini. Preden pa se začne tudi druga tretjina, pa bomo z vami znova nazaj v živo na Hokej TV, hokejtv.s, video.go.live in Tržič TV.
Veliki športni dogodki ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših tekem z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, ko to sami želijo. T2 TV, časovni zamik s slikami in top dogodki za hiter ogled zanimivih športnih trenutkov. Tukaj je izjemni modri fon septembra, ki v prvo 5G omrežje prinaša Apple iPhone 12 ali iPhone 12 mini po modri ceni. Izberite svojega in ga zavarujte kar prek spleta. Ustvarjaj prihodnost. Telekom Slovenije. Veliki športni dogodki ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših tekem z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, ko to sami želijo. T2 TV, časovni zamik s slikami in top dogodki za hiter ogled zanimivih športnih trenutkov. Hokej gledam na Hokej TV. Thank you.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice in ljubitelji hokej na ledu, znova lep dober večer z ledene dvorane na Bledu. Pred nami je že druga tretjina tekme za slovenski hokejski pokal v sezoni 2021-2022. Na vaših zaslonih statistika prve tretjine. Najbolj pomemben podatek pa je ta, da Sija Krone Jesenice proti slovenskim železnicam Olimpije vodijo z 1-0. Edini strelec v peti minuti, Erik Pance. Takrat so Jeseničani 5 minut skupaj igrali z igralcem več. Izključen je bil namreč Miha Logar zaradi grobega naleta nad Sašom Rajserjem, ki se mu je pri tem naletu ulila tudi kri. Miha Logar je na ta način že zaključil z nocojšnjo tekmo. Sašo Rajser pa se je kasneje lahko vrnil na let in do konca tretjine pomagal svojim soigralcem. V zaključku uvodne tretjine pa smo na jeseniški strani pogrešali Erika Panceta. Očitno je imel nekaj težav z opremo in tudi na začetku te druge tretjine Erik Pance očitno še ni pripravljen za nadaljevanje te igre. Žal, ne vem točno, kakšne težave ima Erik Pance. Mislim pa, da ne gre za poškodbo, vsaj, ko sem ga videl oditi v garderobo sredi prve tretjine, ni deloval, kot da je poškodovan. Po vsej verjetnosti nekaj težav z opremo, namreč tudi tehnični vodja jeseniške ekipe Jože Remar v zaključku prve tretjine ni bil prisoten na rezervni klopi. No, sedaj je tam, mislim pa, da tudi Erik Pance sedaj prihaja na let in na rezervno klop Jesenic. Tako je, Erik Pance bo torej lahko nadaljeval. Vidite ga tudi na vaših zaslonih. Po vsej verjetnosti je šlo za težave z drsalkami. Erik Pances tako se vrača na jeseniško klop in bo v nadaljevanju tekme vendar lahko pomagal svojim soigralcem. Na začetku te druge tretjine pa ga je v napadu z obema Fincema, Vikilejem in Elom zamenjal Jaša Jenko. Olimpija začenja napad iz svoje obrambne tretjine. Preselili so že igro pred vrata Oskarja Fröberga, ki se je izkazal z nekaj obrambami v prvi tretjini. Olimpija je tudi imela dvakrat prednost igralca več. V prvih 20 minutah pa je ni izkoristila. Najlepšo priložnost je imel Wade Murphy po samostojnem prodoru, vendar je bil dobro postavljen pri tistem strelu Oskar Fröberg. Sedaj v napadu Jeseničani prek branilca sicer Davida Planka, potem pa za vrati Žana Usa do plošice prihaja Aleksandar Magovac, podaje prav proti Murphyju. Jaka Sodja je lepo našel Piš je potem želel zaposliti Leclera, vendar umešali so se jeseniški branilci. Sedaj je Mark Čepon čvrsto zaustavil Gašporja Glaviča. Mark Čepon sedaj zopet pri ploščici. Jaka Šturam. Žiga Urukalo. Na napad Olimpije, Jeseničani so preprečili zaključni strel, vendar niso se še rešili oziroma otresli pritiska zmajev. Jaka Šturam, v sredini se odkriva Gregor Koblar, tretji napadalec v tej napadalni trojki, tedaj Čimžar. Jeseničani pa so se rešili s prepovedanim dolgim strelom, kar pomeni, da morajo nadaljevati v nespremenjeni zasedbi. Morda je Olimpija imela v prvi tretjini več od igre, ampak Jeseničani so bili tisti, ki so edini premagali nasprotnega vratarja z izjemnim strelom iz roke, kot temu rečemo, je zadel Erik Pance. Nekaj zmede sedaj v jeseniških vrstah. Kombiniran branilski par bo nadaljeval s tole tekmo Nik Širovnik in Lukaš Čap. Jeseničani so potem prišli do plošice v sodniške metu. Janik Širovnik in Lukaš Čarp sta namreč ostala na ledu ob prekinitvi zaradi prepovedanega dolgega strela. Sicer ne igrata skupaj v branilskem paru. Širovnik sicer igra skupaj z Žigo Urukalom, Ščap pa skupaj z Andražem Zibelnikom. Jaša Jenko je poslal ploščico za vrata Žana Usa in po mnenju linijskih sodnikov gre tudi v tem primeru za prepovedan dolgi strel, čeprav je bil nekako občutek, da se je
Vašica pri tej potezi dotaknila palice enega izmed hokejistov Olimpije. Vendarle torej sodniški met pred vrati Oskarja Fröberga ponovno. Aleš Mušič se bo boril za ploščico na strani Olimpije proti mlajšemu od bratov Rajsar, Patriku Rajsarju. Izkušeni Ljubljančan je bil uspešnejši, Sebastian Piš. Lepa poteza sedaj Piša, podaja potem na ven proti Eriku Pancetu, še vedno je vroče pred vrati Fröberga, mimo vrati potem meril Sebastian Piš. Sebastian Piš ali Sebastian Piše, odvisno v katerem jeziku izgovorite ta priimek, po francosko naj bi bilo Piš po angleško oziroma v ameriški angleščini pa Piše ali pa bolj natančno v kanadski angleščini. Glede na to, da gre za hokejista francoskih korenin, raje pač izgovarjam, kakor mislim, da se pravilno izgovori po francosko. Nisem se učil francoščine, tako da če je kdo bolj veš francoščine, se naprej upravičujem. Medtem pa obramba Žana Usa po enem izmed prvih resnejših napadov Jeseničana v tej drugi tretjini. Nate Stojan je bil tisti, ki je ustrelil proti ljubljanskim bratom. To ste videli še enkrat tudi v ponovljenem posnetku. Vikele je bil uspešnejši od Jake Sodje pri sodniškem metu. Stojan potem po ogradi pošilja ploščico za vrat Olimpije. Tam jo je prestregal Mark Čepon. Na modri črti jo zadržuje v napadalni tretjini Aljoša Crnovič. Potem pa Miha Štebih podaja proti sredini igrišča. Dobro je bil postavljen prav Crnovič, ki je preprečil napadalno akcijo Olimpije. Ljubljančani zopet prehajajo v napadalno tretjino, vendar pri ploščici jeseniški branilec Nate Stojan. Potem pa Erik Pance, dobra poteza sedaj Guillauma Leclerca, ki je na ta način oduzel ploščico Jeseničanom. Sedaj zopet zmaji pletejo mrežo okrog jeseniških vrat. Leclerc ponovno. Pa Mark Čepon slabo je zadel ploščico pri poskusu strela. Potem pa napaka Crnoviča. Pred vrati Murphy. Ploščica se je odbila mimo vrat Oskarja Fröberga. Prepočasen je bil na mestu desnega branilca Kristjan Čepon, da bi ploščico zadržal na podaljni tretjini. Vendar leta še vedno ostaja v posesti Olimpije. Erwin je podal proti Jaki Šturmu. Šturam. Dobro je bil na prvi vratnici postavljen Oskar Fröberg. Crnovič, Vikile. Potem pa Erik Svetina, delna letiča menjava v jeseniških vrstah. Svetina je osamljen med številnimi hokejisti v belih dresih. Potem pa sodniški pisk na prekinitev v ledeni dvorani na Bledu. Slabih 5 minut je mimo v drugi tretjini, rezultat še vedno z prve. Erik Pance, edini strelec, v 5 minuti je zabil, ko so jeseničani napadali z igralcem več. Pred vrati Žana Usa v sodniškem metu na jeseniški strani Sašo Rajsar. Na strani Olimpije Blaž Tomaževič, lanskoletna soigralca, sta se borila za ploščico, uspešno še je bil Rajsar, potem pa strel Svetine, ki je bil blokiran, ploščica je končala izven igrišča, nov sodniški met bo pred vrati Usa. Sedaj pa Patrik Rajsar proti Blažu Tomaževiču v sodniškem metu, tokrat je bil Tomaževič uspešnejši, Magovac. Proti Tomaževiču, ki ni uspel zaustaviti ploščice, Širovnik, Tomaževič in Patrik Rajsar, Širovnik in Gregor Žežol. Tomaževič in Širovnik sedaj v boju ob ogradi, Tomaževič je našel Jezovška. Za vrati zopet Tomaževič, Magovac in Piš sta branilca v tej olimpijini peterki v teh trenutkih. Padel je Sašo Rajsar in to bo izključitev Gregorja Žeždja. Jeseničani bodo torej nadaljevali ob igri z igralcem več zaradi naleta s palico, mora na
kazensko klop mladi napadalec Olimpije Gregor Žežal. Prav z igralcem več, torej so Jeseničani dosegli edini gol na tej tekmi za enkrat. Erik Pance je bil strelec, Erik Pance bo tudi sedaj na ledu ob začetku te nove igre z igralcem več za železarje. Elo proti Crnoviču. Ponovno je tu Elo, pa Erik Pance ni uspel zaustaviti te močne podaje finskega napadalca. Crnovič proti Jenku. Jenko proti Elu. Elo proti Vikileju. Vikile, strel Vikileja v bloku je posredoval Jaka Sodja. To je zanj značilna poteza za Jako Sodjo. Vedno nastavlja svoje telo ob strelih nasprotnih napadalcev, ko se njegova ekipa brani z igralcem manj. Veliko krat ga pošteno boli, ampak stiska zobe in to je nekako značilnost njegove igre. S tem je pridobil simpatije navijačev. Jesenic v prejšnjih sezonah bomo videli, kako bo v novem klubu zanj. Svetina premočno proti Nejcu Brusu. Sedaj Jeseničani nekako ne uspejo preseliti igre v napadalno tretjino, ko se trudijo ogroziti vrata Žana Usa ob igri z igralcem več. Svetina, Brus. Ponovno Svetina. Ja, dober presing hokejistov Olimpije, ki se branijo z igralcem manj. Ne dovolijo Jeseničanom, da bi prenesli igro na drugo stran igrišča. Svetina, zopet se ni šlo z organizacijo napada železarjev z igralcem več. Planko, Patrik Rajsar. Rajsar odbija Žanus, potem pa Piš. Plošica gre vse na drugo stran za vrata Freuberga in v tem trenutku se bo vse vrača na led tudi Gregor Žežal. Torej Jeseničani so bili predvsej nenevarni ob tej zadnji igri z igralcem več. Potem pa takoj pritisk Ljubljančanov, ki so prisilili železarje, da so se rešili s prepovedanim dolgim strelom. Olimpija stopnjuje pritisk na vrata Jeseničanov. Bolj agresivna je Olimpija v polju. To je nekako značilnost Mitje Šivica, ki je pred novo sezono prevzel Olimpijo. Na takšen način je igral tudi svojo jeseniško zasedbo v prejšnjih dveh sezonah. Čepon je poskušal spodajo pred vrata, pa je končal za vrati Oskarja Freuberga. Jona Irving, potem pa Žiga Urukalo. In sedaj, želel sem reči, bo Patrik Rajsar popeljal ploščico na drugo stran igrišča, pa mu to ni uspelo in še vedno je nevarno pred jeseniškimi vrati. Žan Jezovšek. Jezovšek se odločil za strelo, obramba Freuberga še in potem izenačenje na 1-1. Freuberg je najprej ubranil strel Žana Jezovška. Potem pa mislim, da je bil Blaž Tomaževič tisti, ki je dobil odbito ploščico in je okoli vrat zabil v mrežo oziroma prek golove črte vrat Oskarja Freuberga. Poglejmo še enkrat, strel je Zoška, potem pa so bili jeseniški branilci premalo odločni. Najprej do ploščice se prišel Jaka Šturm, potem pa je Blaž Tomaževič zabil za izenačenje na 1-1. Lahko rečemo kar zasluženo izenačenje. Olimpija je bila vse od vodstva Jesenic naprej boljši tekmec v tem finalu. Ampak seveda tisto, kar največ to je, je rezultat. Ta pa je bil do tega trenutka v korist Jeseničanov. Sedaj pa je torej v ledeni dvorani na Bledu izenačeno. Ahmet Jakupovič je bil sedaj hitrejši od Mihe Krmelja, ki je peljal ploščico v napadalno tretjino, zato je to prepovedan položaj. Šturam in Jezovšek podajalca, Blaž Tomaževič pa strelec gola za 1-1. Torej
gol je padel v 29. minuti tekme. Magovac. Ljubljančani zopet v napadalni tretjini. Guillaume Leclerc. Jesper Vikile, Aljoša Crnovič, Jaka Sodja, ponovno Jesper Vikile, pa Nejc Stojan. Zopet visok pritisk hokejistov Olimpije, globoko v napadalni tretjini. Jeseničani so nekako le prenesli igro na drugo stran igrišča, vendar brez organiziranega napada. Magovac. Zopet gre do Ljubljančani na drugo stran igrišča. Piš. Elo, dovolj hitro je pokril tale jeseniški napad Kristjan Čepon, da je preprečil nevarnejšo akcijo železarjev. Nejc Brus. Trije hokejisti Olimpije sedaj stojijo, oziroma kar štirje, visoko v napadalni tretjini, tako da imajo na ta način jeseničani seveda kar predvsej težav z organizacijo napada. Jona Erving, potem pa napaka Ljubljančanov, pred usmerjen strel Luke Ulamca, vendar mimo vrat Žana Usa. Mislim, da prva priložnost jeseničanov v tej drugi tretjini sploh, kljub temu, da so že napadali z igralcem več. Sedaj pa Erik Svetina, vendar zopet je Erik osamljen med Ljubljančani. Miha Števih je podstavil palico, sodnički mer bo pred vrati Žana Usa. Še 9 minut in 20 do konca druge tretjine, 1-1 je v finalu slovenskega hokejskega pokala v ledeni dvorani na Bledu. Erik Pance v 5. in Blaž Tomaževič v 29. minuti sta strelca. Urukalo. Nekaj težav pod pritiskom Gregorja Koblarja za Žigo Urukalo. Za Žigo Urukala. Potem Jaka Šturam proti Števihu. Števih je nastrelil ploščico v napadalno tretjino. Gregor Koblar in Patrik Rajsar. Čvrsto zadržuje ploščico v svoji posesti Gregor Koblar. Potem pa Jaka Šturam. Jaka Šturam je Nik Širovnik. Šturam je potem podal proti Pišu, Piš pa je zadel Žiga Urukala in sedaj mogoče priložno za napad jeseničanov. Gašpor Glavič, zaustavil ga je brez težav Sebastian Piš. Potem pa prepovedan dolgi strel Ljubljančanov. Sodniški met bo pred vrati Žana Usa. Nekaj pripomb sicer z tabora Olimpije, glede te zadnje sodniške odločitve. Sedaj morajo seveda Ljubljančani ostati na ledu v nespremenjeni za sedbi. Zato se je na led vrnil tudi Jaka Šturam, ki je želel že se usesti na rezervno klop in si privoščiti malce počitka v naslednjih minutah. Gregor Koblar. Olimpija je v večini boljša tudi v izvajanju sodniških metov na tej tekmi. Jona Erving, Žan Jezovšek, lepa poteza Jezovška, ki je prišel potem do strela, oziroma bolj rečeno, želel je podati na drugo vratnico proti Tomaževiču, na koncu brez zaključnega strela Ljubljančana, vendar Tomažević je zadržal posest, potem pa Erving močno, vendar točno telo Oskarja Frudberga. Oskar Fröber, ki je včeraj ostal nepremagan v polfinalu proti ekipi Slavijo Junior na tekmi proti Bledu, pa je vrata železarjev čuval Žiga Kogovšek, ki je na nocojšnji tekmi menjava za Oskarja Fröberga. To pomeni seveda, da je Šved prejel šele prvi gol pred nekaj minutami na tem turnirju.
Skupno pa so Jeseničani drugič morali poploščiti v svojo mrežo na tem turnirju. Olimpija po golu Erika Panceta četrtič. Nova prekinitev zopet v ledeni dvorani na Bledu. Jeseničani so preselili igro na drugo strani igrišča. Sodniški met bo pred vrati Žana Usa po posredovanju njegovih branilcev. Vikil je uspešen v sodniškem metu. Potem pa Nejc Stojan, dobro je bil pozoren, je bil bolje rečeno Žan Us, ki je potem prepustil ploščico Sebastijanu Pišu. Žiga Pance drsa za ploščico, pri njej je prvi Nejc Stojan. Aljoša Crnovič, napaka Crnoviča, sedaj jo skuša sam popraviti, no na pomoč pa mu je priskočil soigralec v branilskem paru Nejc Stojan. Stojan je našel enostavno rešitev, ploščico je poslal na drugo strani grišča v visokem loku. Ponovno Stojan, zopet težave za Jeseničane v njihovi obrambni tretjini ob pritisku Ljubljančanov. Vikile, jaka sodja. Nekako lahko prepoznamo stil igre, s katerim bo v letošnji sezoni poskušal Mitja Šivic v ligi Bet at Home. Ponovno priložnost za Ljubljančane. Wade Murphy na mestu pa je bil Oskar Fröberg. Jeseničani pa so še posebej tej drugi tretjini v podrejenem položaju. Bomo videli, če bo morda med obema tretjinama lahko Nik Zupančič posegal v sistem igre svoje ekipe, da bi nekako moment obrnil na jeseniško stran. Urukalo. Gnečejo v ogradi. Potem pa pri paku zopet Žiga Urukalo. Žanus, no pred njim je vendarle do ploščice prišel branilec Štebih. Kobler proti Šturmu. Hitro so prišli zopet Ljubljančani na drugo stran v napadalno tretjino. In sedaj, ko so izgubili ploščico, že pritiskajo na jeseniške branilce. Takole, poglejte, Jaka Šturm je sklatil ploščico in nič ni bilo od jeseniškega napada. Kobler proti Jezovšku. Strel Jezovška, obramba Fröberga. Erving. Tomaževič. Vendar le ni uspel zaustaviti ploščice. Kristjan Čeponi in Timotej Kočar, potem pa Erving. Prostor, predvsej prostora za strel Žana Jezovška je bilo to, vendar dobro se je postavil. Oskar Fröberg zaprl kot Celjanu v vrstah Olimpije in potem tudi zadržal ploščico v svoji posesti, tako da je to nov sodniški met pred jeseniškimi vrati. Iklen Jezovšek v sedniškem metu, tokrat je bil uspešen Žan Jezovšek. In hitro zopet nova prekinitev. Najbolj pametno potezo v tem primeru je storil Oskar Fröberg. Ni dovolil kakršnega koli presenečenja. Miha Zajec tokrat proti Jesperju Vikileju v sodniškem metu, tokrat je uspešnejši Finec. In prav Vikile sedaj vodi ploščico v napadalno tretjino, našel je Erika Panceta. Crnovič, Stojan, dobro v bloku Žiga Pance. In Ljubljančne gre zopet na drugo stran, brez prekrška tokrat po mnenju obeh sodnikov. Zato pa priložnost za Olimpijo. Vratnica rešuje Oskarja Fröberga po strelu Žige Panceta. Aleš Mušič. Še naprej Aleš Mušič, pa potem podaja proti Zajcu. Miha Zajc, pa Aleksandar Magovac. Ponovno Zajc odbija samo Fröberg. Njegovi branilci pa so pak poslali na drugo strani grišča. Ostati bodo morali na ledeni ploskvi za naslednji sodniški met pred vrati Fröberga.
4 minute in 13 je še do konca te druge tretjine, v kateri so boljši hokejisti Olimpije, ki so zaenkrat sicer zabili samo enkrat in to prek Blaža Tomaževiča. S tem so prišli do izenačenja na 1-1. Pred kratkim je Oskarja Freiberga rešila vratnica po strelu Žige Panceta. Jeseničani pa so bili praktično brez prave priložnosti zaenkrat v tem delu srečanja. Sodja proti Murphyju, mimo vrat Wade Murphy. Sebastian Fish. In zopet napačna menjava na strani Olimpije. Če sem videl prav, oziroma ne, nekaj drugega se je tukaj zgodilo. V vsakem primeru izključitev na strani Olimpije. Za 2 minuti bo moral na kazansko klop eden izmed njihovih hokejistov. Mislim, da Wade Murphy, da je Kanačan tukaj storil nekaj narobe, kar je hitro padlo v oči Mihi Bajtu. Najprej sem pomislil, glede na to, da se je to dogajalo ob rezervni klopi Olimpije, da gre zopet za napačno menjavo, vendar mislim, da je dejansko šlo za nekaj drugega. Nisem dobro videl, ampak slišali bomo seveda uradnega napovedovalca, kaj se je pravzaprav zgodilo. Torej, Jeseničani se bodo na ta način vendarle malce otresli pritiska Ljubljančanov in imajo celo priložnost, da pridejo do novega vodstva, zopet ob igri z igralcem več. Svetina. Ja, nekaj je bilo narobe z opremo Wadea Murphyja. Morda je igral s polomljeno palico ali kaj podobnega, ne vem, nisem točno videl. V glavnem 2 minutna kazen zaradi napačne opreme, neumna kazen. V vsakem primeru ulamec, obramba Usa. Ponovno ulamec, mimo vrat in ploščica gre potem na drugo stran proti Oskarju Freibergu. Ja, v teh nekaj sekundah igre, tele igre z igralcem več, so Jeseničani že večkrat ogrozili vrata Žana Usa kot prej v prejšnjem poskusu v vseh 2 minutah. Ostaja pa pri neodločenem rezultatu 1-1, naslednji sodniški mer bo v neutralni tretjini. Še minuta in 5 sekund za izključenega Wadea Murphyja. Aljoša Crnovič. Erik Pance, ponovno Crnovič. Sedaj tista najbolj udarna zasedba Jeseničanov na ledu, vendar niso prišli prav daleč. Ljubljančani so jih zaustavili. Dobro se branijo hokejisti Olimpije ob igri z igralcem manj. Padel eden izmed Ljubljančanov, potem pa prepovedan dolgi strel. Mislim, da tukaj ni šlo za prekršek, oziroma ne prepovedan dolgi strel, pač pa prepovedan položaj, tako imenovani offside. Žiga Pance, mislim, da je obležal na ledu ob rezervni klopi Jesenic. Prišlo je do udarc, oziroma do trčenja med Pancetom in še nekom. Vsaj tako sem videl. Ja, celo 2 Ljubljančana sta trčila drug z drugim. Poglejmo še enkrat, Žiga Pance jo je skupil. Trčila pa sta, ne vidi dobro številke tega drugega hokejista. Morda je bi to Blaž Tomaževič, nisem povsem prepričan. Torej trk 2 olimpijnih hokejistov in skupil jo je Žiga Pance, ki odhaja za nekaj časa v garderobo. Verjamem, da bo kapetan Olimpije kasneje nadaljeval s to tekmo. Še dobre pol minute pa je za kaznovanega Wadea Murphyja. Ja, Jeseničani so potem storili napako na srečo Olimpije v prečkanju modre črte v napadalno tretjino. Sicer bi imeli v teoriji kar 2 igralca več, sodniki pa tekme ne bi prekinili, dokler se Ljubljančani ne bi dokopali do ploščice. Tako da to bi bila zares lepa priložnost za Jeseničane. Ampak storili so napako pri prečkanju modre črte, potem pa se daj priložno za železarje po strelu Saša Rajsarja na mestu je bil, oziroma po strelu Eta Ela na mestu je bil Žan Us, nadaljuje se napad Jeseničanov, Jaša Jenko, Jesper Vikile, izteka pa se kazen Murphyju, Jenko, Us brani,
Vikile, pa Jenkop, na koncu je Žanus vendarle pokril ploščico. Samo še sekunda pa je ostala za kaznovanega Wade Murphyja. Sedaj bodo morali biti jeseniški obrambni hokejisti še posebej pozorni na to, kar se bo dogajalo za njihovim hrbtom. Namreč v primeru, da jeseničani izgubijo sodnički met, in bodo imeli Ljubljančani priložnost, da takoj v ogen pošljejo Wade Murphyja, ki bo skočil na led z rezervne klopi. Ja, če vidim, prav iščejo hokejisti Olimpije zobe po ledeni ploskvi tukaj v dvorani na Bledu, torej Žiga Pance je očitno izgubil nekaj zopa v tistem trčenju z enim izmed svojih soigralcev. Mislim, da je šlo za Blaža Tomaževiča. Nisem sicer povsem prepričan. Tudi takšne stvari se seveda v hokeju dogaja, kotor hokej ni kar tako najhitrejša športna igra na svetu. Sedaj se bo igra vendar lahko nadaljevala. Patrik Rajsar je izgubil sodniški met. Murphy se vrača na led. Pozoran je bil na to Žiga Urukalo. Jeseničani pa vendar le ostajajo na podaljni tretjini. Nik Širovnik proti Patriku Rajsarju. Še vedno Patrik Rajsar. Potem Timotej Kočar, Gašpor Glavič. Sedaj zopet nov napad Olimpije, vendar niso prišli Ljubljančani tokrat prav daleč, samo do sredine igrišča, potem je ploščico zopet prestregal Nik Širovnik, no sedaj je ta nerodno odskočila pred Žanom Usom, vendar na srečo ni bila usmerjena neposredno proti njegovim vratom. Podobno je sedaj poskušal tudi Gregor Koblar na drugi strani. V teku pa je med tem že zadnja minuta v tej drugi tretjini. Rezultat 1-1. V prvi je zadel Erik Pance za železarje, v drugi pa za Ljubljančane Blaž Tomaževič. Zanimivo. Strelec za jeseničane Ljubljančan, strelec za Ljubljančane pa jeseničan na nocojšnji tekmi. Ja, potem pa vodstvo Olimpije. Žan Jezošek, če sem videl prav. Izjemno natančen strel Žana Jezoška. Žan je seveda poznan po tovrstnih strelih. Tokrat tu ni bilo rešitve za Oskarja Fröberga. Olimpija prvič v tem finalu vodi. To pa je zadetek, ki bo nekako dvignil Ljubljančane in nekako potrl jeseničane. Namreč dosežen je bil sam na zaključku druge tretjine. Izjemno natančen strel Žana Jezoška, podobno kot tisti Erika Panceta za vodstvo jesenic z 1-0. Miha Zajc pa podajalec pri tem golu Žana Jezoška. Zopet so nevarni Ljubljančani v zadnjih sekundah druge tretjine. Na koncu je pak vendarle romal na drugo stran v njihovo obrambno tretjino. Jaka Sodja, Guillaume Leclerc. Še 2 sekunde in konec v tej druge tretjine, ki jo je zasluženo dobila Olimpija, ki je tudi prišla do popolnega preobrata. Najprej gol za izenačenje Blaža Tomaževiča v 29. minuti. Pol minute, dobre pol minute pred koncem te tretjine pa je Žan Jezošek povedal Olimpijo v vodstvo z 2-1 za res izjemnim strelom. Podajalec po tem golu Miha Zajc. Torej, na drugi odmor gre sta ekipi z minimalno prednostjo Olimpije. Tekma torej še ni odločena, ta finale za slovenski pokal. Tako smo nekako tudi pričakovali, se bo odločil v tretji tretjini, morda celo kasneje v podaljšku ali po izvajanju kazenskih strelov. Napeto bo še torej v ledeni dvorani na Bledu, zato si najprej oglejte v miru vrhunce prve in druge tretjine, potem pa bomo z vami nazaj v živo zopet, preden se začne tretja tretjina nocojšnje tekme.
Thank you.
Veliki športni dogodki ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših tekem z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, ko to sami želijo. T2 TV, časovni zamik s slikami in top dogodki za hitro ogled zanimivih športnih trenutkov. Tukaj je izjemni modri fond septembra, ki v prvo 5G omrežje prinaša Apple iPhone 12 ali iPhone 12 mini po modri ceni. Izberite svojega in ga zavarujte kar prek spleta. Ustvarjaj prihodnost. Telekom Slovenije. Veliki športni dogodki ljudi masovno posedajo pred TV. Pri T2 vam omogočamo ogled najljubših tekem z edinstvenim časovnim zamikom s slikami in modrim gumbom za top dogodke. Zato T2 naročniki lahko športajo, ko jim paše in gledajo TV, ko to sami želijo. T2 TV, časovni zamik s slikami in top dogodki za hitro ogled zanimivih športnih trenutkov. Hokej gledam na Hokej TV. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, še tretjič nocoj, lep dober večer z ledene dvorane na Bledu, pred nami pa je tretja tretjina finalne tekme v slovenskem hokejskem pokalu. Nasprotnika sta Sija Krone Jesenice in slovenske železnice Olimpija.
kot vidite sedaj tudi na vaših zaslonih, pa po 40 minutah boljši Ljubljančani z 2-1. Prvo tretjino so sicer dobili Jeseničani z golom Erika Panceta v 5 minuti z igralcem več, v drugi tretjini pa potem dva gola Olimpije, v 29 minuti je izenačil Blaž Tomaževič, v zadnji minuti druge tretjine pa je vodilni gol za Zmaje zabil Žan Jezovšek. Lahko rečemo, glede na to, kar smo videli v prvih dveh tretjinah, da je Olimpija zasluženo v vodstvu, je boljši nasprotnik, še posebej je bila boljši nasprotnik v drugi tretjini tekme. Zelo visoko, agresivno Ljubljančani pritiskajo na Jeseničanje že v njihovi obrambni tretjini. Preprosto, po domače povedano, Ljubljančani v drugi tretjini Jeseničanom niso dovolili dihati. Odlično so se Zmaji branili tudi, kadar so imeli v tem delu tekme igralca manj na ledu. Jeseničani si praktično niso pripravili nobene omembe, vredne priložnosti v drugi tretjini tekme. Olimpija pa je na drugi strani konstantno ogrožala vrata Oskarja Fröberga in dosegla tudi dva gola. Po strelu Žige Panceta pa je švedskega vratarja v jeseniških vratih rešil okvir vrat. Še enkrat informacija z prve tretjine, pred tistim golom, ki ga je zabil Erik Pance, je bil izključen Miha Logar zaradi naleta, ostrega grobega naleta nad Sašom Rajsarjem in takrat je Miha Logar, branilec Olimpije, že zaključil z nocojšnjo tekmo. Sašo Rajsar pa je kasneje lahko nadaljeval s tekmo. Na jeseniški strani sicer manjka, tako kot že na celotnem turnirju za slovenski hokejski pokal, Gašper Sršen. Na drugi strani sta se po odsotnosti na tekmah v četrtfinalu in polfinalu v ljubljansko ekipo vrnila finski vratar Pavo Helse, vendar vrata kljub temu čuva Žan Us ter branilec Sebastian Piš, ki tako prvič igra na tekmi za slovenski hokejski pokal. Sebastian Piš je ob Joni Ervingu, drugem branilcu, ki prihaja s Finske, in dveh napadalcih, Kanačanu Wadeu Murphyju in Guillaumu Leclercu. Četrta tuja okrepitev, nova tuja okrepitev pred novo sezono, ki jo bo Olimpija igrala v ligi Bet at Home s prvo tekmo na gostovanju 17. septembra v Innsbrucku. Tekmovalni del v Alpski hokejski ligi pa Jeseničani odpirajo točno čez teden dni na svojem ledu, ko bo v dvorani Podmežakla gostoval novi član tega tekmovanja, italijanski Merano. Tretja tretjina se je medtem že začela, sodniški met v neutralni tretjini Jesper Vikile in pa Aleš Mušič v sodniškem metu. Ja, Jesper Vikile in pa Etuelo, oba finska napadalca, sta bila izjemno uspešna v pripravljalnem obdobju, izjemno učinkovita. Danes pa so ju Ljubljančani dobesedno odrezali, kot bi rekli temu žargonu. Nista prišla še do izraza v prvih dveh tretjinah. Videli bomo pa, kako bo v nadaljevanju. Sedaj pa napaka Jeseničanov in priložnost za Gregorja Koblarja. Potem pa so se železari rešili z novim prekrškom. Na kazensko klop bo moral Erik Pance. Napaka Jeseničanov, ki je odprla priložnost Gregorju Koblarju za protinapad. Jeseničani so med tem opravljali tudi letečo menjavo. David Planko je tako zamudil pri pokrivanju Gregorja Koblarja in Eriku Pancetu preprosto ni ostalo drugega, kot da je s prekrškom preprečil najhujše. Olimpija ima torej priložnost, da poviša svoje vodstvo ob igri z igralcem več. Guillaume Leclerc. Na branilskem položaju slej ko prej Sebastian Piš. Lošica mimo vrat, potem strel Leclerca. Dobro je bil v prvi vratnici postavljen Oskar Fröberg. Murphy proti Pišu. Dober pregled nad igro ima, to je očitno Sebastian Piš. Ni bil kar tako najučinkovitejši branilec Lige Ebel v treh sezonah. Še enkrat omenimo, z Bolcanom je leta 2014 tudi osvojil naslov prvaka v tem tekmovanju. Lani pa je nazadnje igral v ligi Bet at Home za ekipo iz Linca. Torej v novi sezoni ostaja v istem tekmovanju, le da je zamenjal sredino. Z
Zajc proti Jezovšku. Prehitro je bil prek modre črte Blaž Tomaževič. To je prepovedan položaj, srniški met v neutralni tretjini. Luka Ulamec in Jaka Sodja v boju za ploščico. Še 55 sekund po kazni za Erika Panceta. Jeseničani so pak poslali za vrata Žana Use in tako kradejo sekunde Ljubljančanom. Jona Erving, Blaž Tomaževič. Tomaževič za vrati Oskarja Fruberga. Ohranja posest. Tem je tam Jaka Sodja. Na modri črti Žan Jezovšek. Miha Zajc. Ponovno Jezovšek. Z izjemnim strelom je povedal Olimpijo v 8 zaključku druge tretjine. Tudi gol Erika Panceta je bil morda še bolj izjemen. Tisti za vodstvo je Jeseničanov z 1-0 v 5 minuti. Jona Erving. Pejal je poščico napadalno tretjino, sedaj strel odbija Fruberg. Jeseničanom pa ni uspelo ploščice poslati na varno, zato pa se je na led vrnil Erik Pance z kazenske klopi in potem je Oskar Fruberg zamrznil igro. Sodniški met bo pred njegovimi vrati 17 minut in 8 sekund pred koncem tretje tretjine. Mušič z nogo proti Jaki Šturmu. Sedaj pa so se vendarle oglasili tudi jeseniški navijači. Po dolgem času so navijači zopet lahko prisotni na večnem hokejskem derbiju. Vendar so bili kar malo tiho v prvih dveh tretjinah nocojšnje tekme. Sedaj pa so očitno tisti, ki so simpatizeri jeseniške ekipe, začutili, da njihovi ljubljenci potrebujejo podporo. Tako da so se vendarle oglasili, 16 minut in 31, zopet je do konca tretje tretjine, zopet bo sodniški met pred vrati Oskarja Fruberga. Tudi nekaj navijačev Olimpije, sicer v ledeni dvorani na Bledu. V teh trenutkih pa so glasnejši tisti, ki navijajo za železarje. Na semaforju pa piše, da Olimpija vodi z 2-1, torej Olimpija boljši nasprotnik. Sedaj pa napaka pri izhodu iz obrambne tretjine Ljubljančanov. Igra se bo preselila nazaj pred vrata Žana Usa. Jeseničani svojo prvo napadalno trojko. Jesper Vikile, Etuelo in pa Erik Panceo se stavljajo, prvi branilski par pa reprezentanta Aljoša Crnovič in Nate Stojan. Stojan sicer na zadnji ni potoval v Oslo na olimpijske kvalifikacije, Crnovič pa je igral na tem turnirju, kakor tudi 7 hokejistov Olimpije. Leclerc, spremlja ga Crnovič. Potem pa je Leclerc zadrsal s ploščico, vred kar ven iz napadalne tretjine, vendar zadržal posest Murphy. Gregor Žeželj, bolj malo ga vidimo danes na ledeni ploskvi Gregorja Žeželja, no očitno pa vendarle je poslal tole ploščico za vrata Oskarja Fruberga še pred rdečo črto na sredini igrišča, tako da je to nov prepovedan dolgi strel strani Olimpije in igra se je že preselila pred vrata Žana Usa, Sašo Rajsar in Blaž Tomaževič se bosta borila sedaj za ploščico v sodniškem metu. Potem pa je bil Gregor Žeželj dovolj odločen, da je prišel do posesti, vendar Jeseničani
Ljubljančanom zaenkrat še ne dovolijo, da bi preselili igro na drugo stran igrišča. Takole pa v visokem loku potem Kristjan Čepon pošilja pak na drugo stran igrišča. Planko, sedaj zopet tisti pritisk Ljubljančanov, vendar Jeseničani so tokrat hitro prenesli igro na drugo stran igrišča. Preigrava, nec bruzo, stavi ga je Blaž Tomaževič, potem pa je do paka prišel Kristjan Čepon. Planko. Tako eni kot drugi med tem leteče menjajo. Širovnik. Širovnik proti Urukalu. Dober pritisk Jake Šturma. Tine Klofutar. Dvakrat je včeraj zadel Tine Klofutar v polfinalu proti ekipi Hidrije Jesenice. Proti ekipi, kjer je pridobil svoje hokejsko znanje v kadetskih časih, potem pa se je kmalo preselil že v Skandinavijo in se letos vrnil v Slovenijo k Olimpiji. Nazadnje je igral za Narvik v najmočnejši norveški ligi. Prav Klofutar sedaj pri ploščici, tako je potem poslal na drugo stran igrišča, kjer jo je prevzel Nojc Stojan. Stojan je takoj zaposlil Jesperija Vikileja. Vikilej je lepo našel Erika Panceta. Še vedno Erik Pance. Pance se je odločil za strel. V bloku so posredovali branilci Olimpije. Tomaževič na drugo strani igrišča. Mušič in Zajc ga spremljata. Z branilskega položaja se je odkril Sebastian Piš, ki pa je bil potem nenatančen pri zaključnem strelu. Magovac, ponovno Piš, hitro je našel Zajca. Tomaževič, Tomaževič proti Zajcu, pod pritiskom Crnoviča je Zajc vendar prišel do strela, na mesto pa je bil Oskar Fröberg. Mogoče je premoč Olimpije na začetku te tretje tretjine manj izrazita, ko je te bila v večjem delu druge. Ampak Jeseničani si zaenkrat še niso pripravili prave priložnosti za izenačenje. Več zaključnih strelov ponovno na nasprotni strani. Olimpija bo nastopala v močnejšem tekmovanju, zato je nekako tudi razumljivo, da je tista, ki ima več odigre na nocojšnji tekmi. Kljub temu, da gre praktično za prvo pravo tekmo, tako za ene kot za druge v novi hokejski sezoni 2021-2022. Zdaj pa lepa kombinacija Ljubljančanov. Jaka Sodja je podal Guillaume Leclerc, pa je povišal vodstvo zmajev na 3-1. Sedaj se bodo ti Jeseničani težko vrnili pred koncem te finalne tekme. Dobar dan. Pičke. Dokler je prednost samo en gol v korist bodi se ene, bodi se druge ekipe, se je hokejska tekma niti slučajno ni odločena, tudi če je v polju ena izmed ekip bistveno boljša. Če pa je razlika dveh golov, tako kot v tem primeru, pa ekipa, ki je tako v podrejenem položaju, kot je na večjem delu te tekme Jeseniška, le težko še pride nazaj do izenačenja, ampak pustimo se presenetiti, tekme še zdaleč ni konec, še precej do konca, še 12 minut in 20 sekund. Murphy in Jaka Sodja sta podajalca, Guillaume Leclerc pa torej strelec gola za Olimpijo za 3-1 v 48 minuti tekme. Elo proti Vikileju, potem pa Gregor Koblar. Stojan. Crnovič. Crnovič sedaj čaka na svoje soigralce. Potem je našel Davida Planka. Planko je nastrelil ploščico v napadalno tretjino, tam pa je prvi pri njej Aleksandar Magovac, branilec Olimpije.
Magovac proti Tomaževiću. Stregli so podajo Ljubljančanov Jeseničani. Olimpija je hitro prišla nazaj do posesti. Jezovšek je preprečil prepovedan dolgi strel. Potem pa nekaj težav zopet za jeseniške branilce pri izhodu iz obrambne tretjine. Ljubljančani hitro pošiljajo ploščico nazaj za vrata Freiberga. Rajsar. Prestregel je to podajo Murphy, potem pak pri Jezovšku. Jezovšek, Žan Jezovšek, tokrat pa zmagovalec v tem dvoboju 1-1, Oskar Freiberg. Žan Jezovšek je tisti, ki je prvi povedel Olimpijo vodstvo nocoj v zaključku druge tretjine. Aleš Mušič in Patrik Rajs v sodniškem metu, tokrat je bil Patrik uspešnejši. Vendar Olimpija zopet vrši pritisk na jeseniške obrambne hokejiste in zadržala je Olimpija še ploščico v napadalni tretjini. Do strela je prišel Jona Erving, sedaj pri ploščici Murphy, Murphy in Glavič, Guillaume Leclerc. Še vedno Guillaume Leclerc, sicer nizek porasti hokejist, ampak zelo čvrst Erving. Wade Murphy, potem pa Gašper Glavič in Nik Širovnik. Jona Erving in Jaka Šturam, pa Miha Zajc podaja v sredino, kjer je bil zopet Jaka Šturam, vendar preprečuje to prestregel, bolje rečeno, to podajo Nejc Stojan. Potem pa že na drugi strani jeseniška akcija obramba Jake Šturma, sicer brez prave nevarnosti za vrata Olimpije. Vikile poskus podaja na drugo modro črto, kjer se je odkrival Ituelo. Prestregel je to podajo Tine Klofutar, Arjoša Crnovič in Nejc Stojan. Stojan je strelil ploščico na podaljno tretjino, Sebastian Pišjo je hitro poslal v neutralno, potem pa Vikile zopet vrača Jeseničane v napadalno tretjino. Vendar tam ni nobenega izmed hokejistov v rdečih dresih. Pa vendar je potem Ulamec zaustavil Jaka Sodjo na modri črti in prišel potem po povratni podaji Saše Rajsarja tudi do zaključnega strela. Na dobro pa je posredoval Žan Us. Še enkrat zadnja jeseniška akcija v ponovljenem posnetku. Takole strel Luke Ulanca. Ja, bolj konkretno bo potrebno ustreliti proti vratom Žana Usa, da bi jeseničani prišli do gola priključka. Časa je še vedno dovolj, ampak glede na to, kar spremljamo v ledeni dvorani na Bledu, se zdi, da Olimpija vendarle pelje tole tekmo proti zmagovitemu zaključku. Še ena priložnost sedaj za Ljubljančane, vendar tokrat ni prišel do strela Guillaume Leclerc. Magovac. Magovac v sredino, kjer je Wade Murphy tudi se ne odločil za strel. Potem pa Piš, ponovno Magovac, Leclerc. Murphy. Aleš Mušič. Mušič proti Magovcu. Dobro je v bloku posredoval Luka Ulamec. Leclerc in Bruce. Pa dopaka ponovno Aleš Mušič. Sašo Rajsar. Jeseniški hokejisti, ki so sedaj na ledu, so na vide že kar predvsej utrujeni. Ljubljančani jim ponovno niso dali dihati, no tudi Ljubljančani so se med tem utrudili, odšli na letečo menjavo in nekako odrešili Jeseničane tega pritiska. Tudi Jeseničani sedaj seveda leteče menjajo. Urukalo. Širovnik pa je v želji, da bi ploščico poslal na pedalno tretjino, le to poslal med gledalce. Sodniški mer bo v neutralni tretjini.
Blaž Tomažič proti Patriku Rajsarju. Uspešnejši je bil Patrik Rajsar v sodniškem metu. Žiga Urkalo proti Niku Širovniku. Zdi se, da je tale derbi v tej tretji tretjini malce izgubil na naboju, posebej po tistem golu Guillauma Leclerca. Tako da bi vsem v dvorani postalo jasno, da je bil to gol, ki je dokončno ta derbi odločil, vendar še vedno je 7 minut do konca tretje tretjine. Crnovič proti Pancetu. Pance proti Elu, njegov strel blokiran. Preprosto nista prišla do izraza Jesper Wilkile in pa Eto Elo še zaenkrat v tem derbiju. Kar pomeni, da svoje delo predvsem v obrambi odlično upravljajo hokejisti Olimpije, seveda pa konstantno pritiskajo na jeseniška vrata in na ta način Finca niti ne dobita dosti priložnosti, da bi pokazala sicer svoje razkošno znanje v napadu. Vsaj to sta kazala na pripravljalnih tekmah, ki so jih železarji odigrali pred tem turnirjem na Bledu. Gregor Koblar. Jaka Šturam. Še vedno Jaka Šturam. Videl je lepo Kristjana Čepona, vendar umešal se je Eto Elo. Toliko kot Garata, Eto Elo in pa Jesper Wilkile nocoj v obrambi pač nista bila navajena na tistih prejšnjih že omenjenih pripravljalnih tekmah, s tem tudi seveda izgubljata predvsem moči, tako da niti ne moreta potem v napadalnih, redkih napadalnih akcijah pokazati tistega svojega znanja, ki sta ga kazala na že omenjenih tekmah predtem. Oskar Fröberg je na koncu pokril ploščico po tem novem napadu Olimpije. 5 minut in 23 je še ostalo do konca tretje tretjine. Ljubljančani preprosto ne dovolijo Jeseničanom, da bi ogrozili vrata Žana Usa. Železari pa potrebujejo 2 gola, da bi ta finale rešili v podaljšek. Ulamec proti Svetini, potem pa se ni išlo s podajo proti Sašu Rajsarju. Tako imenovani pasivni prepovedan položaj sedaj strani Olimpije in priložnost morda za Jeseničane, vendar Ulamec je slabo sprejel ploščico med dvema branilcema Olimpije. Leclerc v sredini čaka Wade Murphy na branilskem položaju, pa desno Tine Klofutar, levo Miha Štebih. Urkalo. Izkušeni Aleš Mušic se ne da tam v Bogradi. Ploščica ostaja v napadalni tretjini Olimpije. Strel Klofutar je lahko delo sicer za Oskarja Fröberga. Ampak svoje Olimpije v teh minutah storila, torej ni dovolila Jeseničanom na drugo strani grišča. Ves čas torej zmaji izvajajo pritisk na obrambe hokejiste Jesenicu v njihovi obrambni tretjini pred vrati Oskarja Fröberga. S tem Jeseničani izgubljajo predvsej moči in ne pridajo do organiziranih napadalnih akcij. Če bo ta recept strani Mitje Šivica deloval tudi v Ligi Betatkom, bomo seveda videli kasneje. Kot že rečeno, to tekmovanje bo Olimpija odprla z gostovanjem v Innsbrucku 17. septembra. Jeseničani pa že 11. septembra, torej točno čez teden dni na domačem ledu gostijo Merano za začetek letošnje sezone v Alpski hokejski ligi. Wilkile proti sredini grišča, kjer je vendarle vsaj za trenutek do paka prišel Eto Elo. Pa so Ljubljančani hitro preprečili vse namere Jeseničanov, kar se tiče ogrožanja vrat Žana Usa. Morda sedaj prek Davida Planka, potem Erik Pance. Zadev pa je Sebastiana Piša v bloku. Miha Zajc prek modre črte prepušča ploščico Šturmu.
Šturam, Šturam je prišel do strela, odbija Oskar Fröberg. Planko. Planko je počakal, da so njegovi soigravci upravili letečo menjavo, sedaj pa pušti plošico Niku Širovniku. Žiga Urukalo. Povsem so umirili hokejisti Olimpije Jeseničane v drugi in pa v tretji tretjini. V tej tretji se zdi, kot da niti nima več tiste prave želje po doseganju golov. Bolj so pozorni le na to, da ne dovolijo svojim nasprotnikom, da bi ogrozili njihova vrata. In v tem so izjemno, izjemno uspešni. Še dobri dve minuti sta samo do konca tretje tretjine, kmalo bomo lahko rekli tudi do konca tekme. Sledi pa nova prekinitev, sodniški met bo v neutralni tretjini, pak je končal izven igrišča tukaj v dvorani na Bledu. Po končani tekmi bomo ostali še nekaj časa sliko in zvokom v ledeni dvorani na Bledu, da bomo prisostvovali tudi podelitvi pokalov, tistega za najboljšo ekipo v tem slovenskem pokalu in pa tudi za najboljšega posameznika oziroma za tistega igralca, ki bo izbran za najboljšega v tem finalu. Ta bo dobil poseben pokal, ki se imenuje Grem z vlakom. Po vsej verjetnosti bo to eden izmed igralcev zmagovalne ekipe. Crnovič. Strel Koblarja, obramba Fröberga. Zopet so torej Ljubljančani ukradli ploščico Jeseničanom že globoko v jeseniški obrambni tretjini. Rajsar, to je Patrik Rajsar. Brez prepovedanega dolgega strela, očitno. Patrik se je potem sam boril za svojo plošico za vrati Žana Usa. Potem zopet ni bil uspešen. Kot da bi imeli hokejisti Olimpije igralca več. Čeprav seveda temu ni tako. Pance proti Vikileju, morda sedaj priložno za železarje. Lepo je sicer videl Nate Bruce Seto Ela na drugi vratnici, vendar Sebastian Pešev je tudi pozoran na to. Tako da Tvinec ni prišel do zaključnega strela neposredno pred vrati Žana Usa. Jeseničani so sedaj brez vratarja Oskarja Fröberga, seveda smo to lahko pričakovali. Šest igralcev v polju. Planko pošilja pak za vrata Žana Usa. Odbija Magovac, za strel se je odločil Brus, potem pa takole strel prek celega igrišča, to pa bo prekinitev, igra se bo preselila nazaj pred vrata Žana Usa, do konca tekme pa samo še 17 sekund in pol, težko bodo Jeseničani sedaj v tem kratkem času zabili dva gola, pa kljub temu je Nik Zupančič vzel polminutni odmor. Na vaših zaslonih je bila rezervna klop Olimpije, na kateri je glavni trener Mitja Šivic, pa oba pomočnika Matic Kralj in Anže Ulčar, pa Tom Cvetkovič, ki je zadolžen za rehabilitacijo igralcev. Tukaj pa Nik Zupančič in njegov pomočnik Miha Brus s svojimi varovanci, še zadnji napotki pred zadnjimi sekundami nocojšnje tekme. V kadru sedaj navijači Jesenic, ki so prišli spodbujati svoje varovance sem v ledeno dvorano na Bledu in se bodo očitno vrnili domov razočarani. Potrebno je pošteno priznati, Olimpija je bila pač boljša. Predvsem v drugi tretjini te tekme, ko je obrnila rezultat v svojo korist, potem ko so Jeseničani prvo tretjino z golom Erika Panceta dobili z 1-0. V drugi tretjini je izenačil Blaž Tomaževič. V zadnji minuti lete je Žan Jezovšek poskrbel za vodstvo Olimpije, ki ga je v tretji tretjini potrdil
z golom za 3-1, Guillaume Leclerc. Sedaj še en strel Jesenicanov, to je bil Aljoša Crnović, obramba Olimpije je vzdržala, še nekaj sekund je samo ostalo do zadnjega piska sirene in Olimpija po letu 2019 zopet osvaja hokejski pokal Slovenije. Jesenicani so torej predali prvo domačo krono, ki so jo osvojili v lanski sezoni. Mislim, da pretiranega razočaranja vendarle v taboru železarjev ne bo. Olimpija je, kot že rečeno, bo v novem tekmovanju oziroma v novi sezoni igrala močnejšem tekmovanju, zaradi tega je seveda nekako razumljivo, da je na višjem nivoju, kot so si Akroni Jesenice. Železari so vendarle prvi povedli v tem finalu, ko je Erik Pance izkoristil številčno premoč z izjemnim strelom v desni zgornji kot vrat Žana Usa. Kasneje pa so Ljubljančani potem vendarle unovčili svojo premoč na ledu s tremi goli. Dva so zabili v drugi tretjini prek Blaža Tomaževiča, kot smo že omenili, in Žana Jezovška. Guillaume Leclerc, francoski reprezentant, pa je potrdil zmago Olimpije v tem finalu za slovenski hokejski pokal. Sedaj, kot že rečeno, sledi podelitev obeh pokalov. Pokala, prehodnega pokala za zmago v pokalu Slovenije in pa pokala Grem z vlakom za najboljšega posameznika tega finala. Potem, ko bo zaključena podelitev priznanj, pa bomo poskrbeli še za kakšno izjavo iz obeh taborov. Tako da ostanite še nekaj časa z nami, da naredimo zaključek po končanem tekmovanju za slovenski hokejski pokal. Torej, zmagovalec slovenske železnice Olimpija, v finalu poražena ekipa SI Akroni Jesenice. Obe ekipi sta se prepričljivo prek četrtfinala in polfinala uvrstili v ta finale. To smo tudi pričakovali, presenečen, torej v tem slovenskem pokalu ni bilo. Brane Terglav bo podelil pokal za najboljšega igralca finalne tekme, se pravi pokal Grem z vlakom prejme Žan Jezovšek, strelec zmagovitega gola za slovenske železnice Olimpijo. Na ta način je nekako premagal svoje lanskoletne soigralce. Žan Jezovšek je bil eden ključnih igralcev za ob zmagi Jesenic v slovenskem državnem prvenstvu in slovenskem pokalu v prejšnji sezoni. Matjaž Rakovec, predsednik Hokejske zveze Slovenije, pa bo kapetan v Žigi Pancetu predal pokal za zmago v slovenskem hokejskem pokalu. No, vendarle Miha Zajc danes v vlogi kapetana, seveda. Olimpija je kot gost igrala na tej finalni tekmi in ko Olimpija gostuje, je kapetan Miha Zajc, ko Olimpija igra na domačem ledu, je kapetan Žiga Pance. Tako je bilo v lanski sezoni, tako je očitno tudi v novi sezoni. Ni to toliko pomembno. Olimpija se takole veseli prve letošnje lovorike. Prve lovorike v sezoni 2021-2022. Jeseniški igralci bodo sedaj pozdravili svoje navijače. Pozdravlja pa jeseniški navijače tudi Mitja Šivec. Seveda se jeseniški navijači še spominjajo lanske sezone, ko je Mitja Šivec popeljal železarje do dvojne krone in seveda jeseniški navijači tudi razumejo vse razloge, zaradi katerih so se Mitja Šivec, Anže Ulčar, Tom Cvetković, Žan Us, Žan Jezovšek, Jaka Šturam, Jaka Sodja in Blaž Tomaževič z Jesenic preselili v Ljubljano in jim pač tega ne morejo in tudi ne nazadnje ne smejo zameriti. Nova sezona se je začela torej s tem turnirjem za slovenski hokejski pokal. Še enkrat Jeseničani bodo nadaljevali to sezono predvsem v tekmovanju v Alpski hokejski ligi. Najprej še zadnja pripravljalna tekma pred tem tekmovanjem v torek gostuje v Grdeni, potem pa jih naslednjo soboto 11. septembra že čaka prva tekma v Alpski hokejski ligi. V dvorani Podmežakla gostuje Merano. Olimpija bo igrala v ligi Bet at Home. Prvi nasprotnik bo Innsbruck na gostovanju v
v petek 17. septembra. Spremljajte oba naša nasprotnika in tudi ostale slovenske ekipe v tekmovanjih v sezoni 2021-2022. Nekaj od teh tekem boste lahko spremljali tudi na Hokej TV, hokejtv.si, video2go.live in Tržič TV. Preden se poslovimo, pa bomo seveda pred našo kamero in mikrofon dobili še kakšnega sogovornika iz obeh taborov. Slovenski klubi bodo v novi sezoni po zaključenem tekmovanju za slovenski hokejski pokal igrali v štirih različnih tekmovanjih, sicer omenili smo že Alpsko hokejsko ligo in pa Ligo Bet at Home. Ostali klubi bodo v večini igrali še v mednarodni hokejski ligi in pa seveda vseh 8 klubov bo igralo v slovenskem državnem prvenstvu. To se je dejansko že začelo z vnaprej odigrano tekmo med Celjem in Sija Kroni Jesenicami. V Celju železari so tisto tekmo dobili z 10-1. Namreč Jeseničani bodo poleg že omenjenih tekmovanj igrali tudi v kontinentalnem pokalu in zaradi tega so tekmo proti Celju že odigrali vnaprej. Jeseničani so se še enkrat pozdravili svoje navijače tukaj v ledeni dvorani na Bledu. Ljubljančani pa kot zmagovalci slovenskega pokala sedaj še pozirajo pred fotografi. Mi pa imamo pred našim mikrofonom že prvega sogovornika. To pa je Nik Zupančič, trener Sija Kroni Jesenic. Nik, se slišiva? Nik, se slišiva? Torej, Nik, očitno, Nik mene sliši, jaz sicer njega ne. Nik, nekako se ni šlo na tej tekmi, v prvi tretjini ste sicer povedli, pa nekako še parirali Olimpijo v nadaljevanju, pa je bilo nekako opaziti, da Olimpija je dodala tempo, dodala ritem, da vam preprosto, vaši ekipi ni več dovolila napadalnih akcij, konstantni pritiski globoko v vaši obrambni tretjini. Kako ste pa vi vse skupaj doživeli? Ja, Olimpija je, mislim, da je bila boljša. V toj tekmi imel sem več posest ploščka. Na koncu mislim, da ne je zmanjkalo malo moči. Drugače pa dobro tekmo, mislim, z naše strani, z fantom nimam kaj zamerti. Bolili so se. Super je tudi, da smo se srečali malo z višjim ritmom, ker Olimpija le igra hitreje Švice, da so igrali še težke tekme priporalne. In to je nam malo manjkalo. Pa mogoče tam z igralcem več, bi mogli malo več iztržati, pa bi se mogoče tekmo drugače obrnili. Tako, tekmovanje za slovenski pokal je s tem finalom zaključeno. Pred vami je še ena pripravljalna tekma pred začetkom Alpske hokejske lige. Čez teden dni pa odpirate to tekmovanje z domačo tekmo proti Meranu. Jeseničani so v vseh izvedbah Alpske hokejske lige prišli do polfinala, razen seveda v tisti sezoni, ki ni bila odigrana do konca. Cilj je vedno storiti še kakšen korak več. Na kakšen način bo jeseniška ekipa letos slovila najboljši rezultat v tem tekmovanju? Ja, sezona je še dolga, tako da bomo videli še, kako bo na koncu. Jaz mislim, da prvo naš cilj mora biti prijeti mogoče med top 6 ekip. Imamo pa zaradi tega, ker igramo dvojen program, še državno prvenstvo, poleg Alpske lige, zelo natrpan urnik. Tako da upam, da bomo v prvi vrsti vsi zdravi, pa da se bojo vse tekme igrale po planu. Pa bomo pa čez kakšno kolo, ko se bo videli, kdo kam paše, lahko kaj več povedali o končnih željah. Nik Zupančič, hvala lepa za tale pogovor po končani finalni tekmi in pa seveda srečno v nadaljevanju letošnje sezone. To je bil Nik Zupančič, ki je pred letošnjo sezono še tretjič prevzel vlogo glavnega trenerja v ekipi Sija Kroni Jesenice. Čakamo pa še na sogovornika zmagovalne ekipe z ekipe slovenskih železnic Olimpije. Olimpija je torej v tem velikem finalu slovenskega hokejskega pokala s 3-1 premagala večne tekmece Sija Kroni Jesenice.
Za obuditev spomina še enkrat najprej Erik Pance povedel železarje v vodstvo z 1-0 v 5. minuti tekme, tako se je končala tudi prva tretjina. V drugi je prišlo do popolnega preobrata, Blaž Tomažič je izenačil na 1-1, Žan Jezovšek pa je dosegel vodilni gol za Olimpijo v zadnji minuti drugega dela tekme. Francoski reprezentant Guillaume Leclerc pa je v tretji tretjini potrdil zmago slovenskih železnic Olimpije. Z nami pa, če vidim prav, bo sedaj v naslednjih trenutkih Mitja Šivic. Zadnji dve sezoni trener ekipe SIA Krone Jesenice, v novi sezoni trener slovenskih železnic Olimpije. Mitja, kakšna je tista prva najbolj očitna razlika med obema ekipama? Mislim, absolutno smo kvalitetnejši. Tudi zdi se mi, da fizično bolj pripravljeni. So pa te tekme vedno težke, ena tekma odloča, veliko stvari se lahko zgodi in ravno to se je danes zgodilo. Začeli smo dober, pa nas je potem tist Pavel posekal, dobili so momentum, zabil in potem je bilo prvo tretjino dosti težko, ampak potem pa nas drugo in tretjo tretjino velik boljši nasprotnik kreirali priložnosti. So pa Jeseničani požrtovalni, dobri, kar se tiče obrambe in jih je bilo težko prebiti, ampak vsem več kot zaslužena zmaga. Olimpija se podaja v sezoni, ki prihaja v više tekmovanje, v ligo Bet at Home. Na ta način je ekipa tudi močneje sestavljena kot v lanski sezoni, vključno z vami, kar precej ukrepitev. Ste glavni trener, na kakšen način bo Olimpija se zoprstavila močnim avstrijskim, italijanskim in tudi češkim, slovaškim in madžarskim nasprotnikom? Jah, v tem mestu smo zelo veliko delali, no, zelo veliko, zdaj nas čaka še dobrih 10 dni za res zadnje detajle. Predvsem je pomembno to, kar je bilo pomembno že odkar sem trener, no, kultura naša, tist, kar delamo z dneva v dan, veliko teh ponovitev, kar delamo z dneva v dan, da nam pridejo v kri in postajati boljši. Dejstvo je, da se mi zdi, da pred nasprotnikom, vsaj tako so te pripravljalne tekme pokazale, ker smo igrali pred zelo močni ekipi Košic, pa tudi Kac, čeprav so bili malo oslabljeni, nam paše, da nismo skozi parpaku, no, ker tisto obrambo prebivati v kjerikoli ekipi težko. Bomo pa videli, kaj nam bo čas prinesel, bomo videli, kdo od fantov je zmožen narediti preboj, dobiti ta pravo vlogo v ekipi in tako naprej. Ampak predvsem pa trdo delo, kultura naša, to bomo zagovarjali absolutno in jaz mislim, da bomo lahko zelo konkurenčni, ker zelo zaupamo fante. Ste na dosedanjih pripravljalnih tekmah proti nasprotnikom iz tega tekmovanja že dobili nekako sliko, kako močno je to tekmovanje? Ja, dejstvo je, da smo igrali proti Albi in da smo bili več kot konkurenčni, čeprav rezultat tega ne pokaže, na koncu smo zgubili 5-1, ampak predvsem je bila koncentracija tista, nivo je res višji kot tukaj, hitrejše vse skupaj in bo treba zdržati 60 minut in to smo takoj videli. Pol pa na tistem turnirju v Košicah pa smo bili res dobri, no. Mislim, pred Košicam praktično dominirali. Tudi Kac, se pravim, z manjko igralcev, ampak bili mi precej boljši, tako da bo pa seveda še enkrat čas pokazal. Fantje po večini niso navajeni te lige igrati trikrat na teden tako težke tekme, ampak jaz jim neizmerno zaupam in imajo ves suport in z moje strani, in strani strokovnega štaba, in strani kluba, tako da jaz mislim, da se bo na koncu zgodba zelo pozitivno razpletla. Mitja Šivic, hvala lepa za tale pogovor, čestitke ob zmagi v pokalu Slovenije in pa seveda srečno v ligi Bet at Home. Hvala lepa. Tako, tole je bil še Mitja Šivic, novi glavni trener ekipe slovenskih železnic Olimpije, ki je to ekipo popeljal do zmage v slovenskem hokejskem pokalu. Kako uspešna bo ekipa iz Ljubljane v ligi Bet at Home, bomo seveda spremljali tekom celotne sezone. Seveda bomo držali pesti tako za Ljubljančane kot Jeseničane v njihovih tekmovanjih in pa spremljali tudi tekme ostalih slovenskih ekip v mednarodni hokejski ligi in v slovenskem državnem prvenstvu. Za nocoj pa, kar se tiče
letošnjega turnirja za slovenski hokejski pokal, ki je bil tukaj na Bledu toliko. Zmagovalec je torej ekipa slovenskih železnic Olimpije, ki je v finalu premagala Sija Kroni Jesenice s 3-1. Hvala lepa za vašo pozornost, uživajte sobotni večer še naprej, imajte prelepo nedeljo, sladke sanje in pa lahko noč. Thank you.